Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in pa ljubitelji tretje slovenske nogometne lige. Pred nami je tekma 18. kroga v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod med Šmartnim ter Ljutomerom. Pred samim začetkom pa še na hitro gostujoči nogometaši Šalamun. Šalamun v prostor proti Ketišu. Ketiš še z eno podajo. Sijajna priložnost za Skuhala do Luke Nemca. Luka Nemec lepo v prostor do Tilna Nemca, ta je v kazenskem prostoru našel Ketiša, kateri je izkoristil priložnost in od 34. minute naprej po zadetku Ketiša z nič proti ena vodijo gostje. Začeli smo dobro, imeli dve zelo lepe priložnosti, nismo zadeli, kaznovalo nas je. Potem smo dobili dva dokaj hitra gola, neki borbali, probali nadoknaditi, na koncu tisti rdeč karton pa razpad sistema. Do Omerovića, še vedno Omerović, Omerović v preigravanju, Omerović v prostor, kjer je utekal. Nič, borbamo do konca, zgleda nam domače igrišče ne odgovarja najbolj, reč pa nič, tekmo po tekmo, taki smo, kakršni smo, moramo se truditi, borbati, to je to. Nov zadetek med tem Ljutomerčanom, zdova pa strelec nogometaš, številko 13 v 37. minuti. Ketiš takoj v prostor, kjer se v priložnosti še ena sijajna priložnost za nogometaše Ljutomera, ki so jo izkoristili, strelec zadetka pa nogometaš številko 18. Rudolf in od 80. minute naprej gostje vodijo z nič proti tri, tokrat strelec rezervist Rudolf. Ja, mislim, da smo od začetka zelo dobro igrali, imeli smo pravilen pristop, igrali smo agresivno od prve minute in na koncu je bil rezultat takšen, kot smo želeli. Gremo tekmo po tekmo, pa probamo vsak še zmagati, ne, saj druge, tako ali tako ni. V bistvu že skoraj da strel, na koncu še Panič. Na mestu Rudolf, ki je prišel do svojega še drugega gola na tej tekmi v 85. minuti. Povišanje prednosti na nič proti štiri, znova strelec Rudolf. Šalamun na desno stran, kjer je v priložnosti Pustinek in Petarda je odleknila v domačih vratih. Med strelci še drugi rezervist, tokrat v 88. minuti na nič proti pet. Pustinek